Dober dan, lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja, na Krapnju seveda. In petek je 30. april, domišljija vam bo danes dobro služila in kreativni boste v vseh pogledih. Z dobro družbo boste obujali spomine in se veselili prihodnosti. Številne stvari se lahko nenadno odkrijejo, spremenijo, zato bodite pripravljeni na vse spremembe in ne otežujte usode načina, da vam pripelje dobre novosti k vam domov. Pišite si ideje in navdihe, če tudi se vam ne bodo zdeli nepomembni, se lahko v prihodnosti pokaže čisto drugačni. Pozno popovdne pride luna v znamenje kozoroga, kar bo malo ohladilo vzdušje in ozračje. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, levi, device, vodnari in ribe. Pa lep dan.